Rezervacijo mama? Vse, kar zahtevam, je tišino, mir, udobje. Imate? Imamo. Odlično. Ključe? Kaj je to? Ključ. Ključ? Ja. Pa dan je moj dan! Alo! Veš številko sobe? Vem. Tam me najdeš. Danes je moj dan, naj ostane sončen nasmejan. Danes je moj dan, naj ostane sončen nasmejan. Nisi kuće, nisi u